Zdravljeni. Dobar večer. Kole, vidim, da nas je nekaj že na liniji. Dobar večer. No, super. Sem prav vesela, da smo spet na liniji. Jaz bom kar takole priklopila z druge strani, to, da boste vi videli, o čem bomo danes govorili, kaj imata skupnega nezmožnost hujšanja in pomankanje denarja. Vidim, da se priklapljate. Dober večer. Tako kot ste zdaj že navajeni v chat oziroma tam, ko imate question and answer, se pravi tam, ko so te oblački, tam lahko postavljate vprašanja, jaz ta vprašanja vidim. Medtem, ko sam klepet, sem pa izklopila, tako da v glavnem sam klepet pa ni možen, da bi klepetali med sabo oziroma boste brez problema lahko videli, predstavitev. Tako, zdaj sem se še jaz na sliki pojavila, takole. Vidim, da nas je že kar nekaj. No, v glavnem, danes bomo govorili o tem, kako v bistvu vplivati na samo hrano oziroma zmanjšati željo po sladkem. Vemo, da so prazniki, še druga polovica praznikov pred nami in v teh praznikih itak pojemo preveč dobre hrane, pa porečemo, no, vse potem pa po novem letu pa začnem hujšati in sem razmišljala, da mogoče vam bi pa kakšna tale informacija prišla prav, kar bomo danes govorili. Silvana, dober večer, tako da jaz si predstavljam tale klepetalnik, tako da ga lahko vidim. Tako da vmes med predstavitvijo, če boste kakršnokoli vprašanje imeli, pač vprašajte in vam bom vmes razložila. No in zdaj v bistvu takoj na začetku. Kaj ima ta skupnega nezmožnost hujšanja in pomankanja denarja? V osnovi je to čisto preprost odgovor, ampak ne pa tako preprosta rešitev. V glavnem stres. Stres je tisti, ki povzroča vse skupaj. Največkrat zaradi pomankanja denarja smo v stresu, zaradi tega se nam sprošča lakota in potem jemo hrano, ki ni primerna, da potešimo en del naše čustvene lakote in na koncu pristanemo v začaranem krogu, ko enostavno ne znamo ven iz tega. Tako da se bomo najprej ukvarjali s stresom in potem v drugem delu bomo šli na podzavest pa na to, kako reagiramo na vse skupaj oziroma vzorci, ki so potrebni za dekodiranje oziroma za počistiti vzorce, da potem se znebimo določenih stvari, da lažje gremo naprej. Se pravi, ko potem oboje spremenimo, kar se tiče prehrane, stresa in potem še, kar se tiče programov, pride do tega, da teža sama odpade zaradi tega, ker smo rešili dejansko vse. In denar se izboljša. No, preden pa grem, ali pa denarna slika se izboljša. Preden grem naprej, vam povem zgodbo od včeraj. Tudi v videu na YouTube sem že o tem govorila. V glavnem, bil je par pri meni in ta par sta tako zanimiva. Mož je sedel, tako je rekel, jaz nimam težav. Žena ga je na en način privlekla na svetovanje in mu ni bilo nič jasen, kaj dela pri meni na svetovanju. In sem rekla gospodu, verjemite mi, če vaša žena pravi, da ima ta problem, vidva ima ta problem. Ker lahko rečete, da ga ta trenutek nimate, ampak na dolgi rok bo pelal do tega, da bosta pristala toliko deleč narazen eden drugemu, da ne bosta več najdla skupne poti. In takrat, ko pride do tega, da je čas začeti reševati neke odnose, takrat je treba nekaj narediti. No in v glavnem, vse skupaj se jima vrti okoli denarja. In zanimivo, ta gospa ima predvsem maščobo na trebuhu in v glavnem ta maščoba na trebuhu kaže na to, da ji povzroča vse skupaj kronični stres. Vesna, hvala. Vesna je napisala, da je posnetek na YouTube super, ker sem govorila prav o tem, kako pomembno je, da razumemo, da zdaj vsi se dvigamo neke višje vibracije, in vsi občutimo, da so neke energije, da se dogaja hitrej čas.
Ampak včasih se dogaja, da ne zmoremo slediti temu tempu, oziroma, no, zanimivo, danes je še ena gospa mi rekla, je rekla, ni zanimivo, toliko svetlih duš poznam, pa vsi te so bolni. Kako je to možno, da zdaj le pa prav, kot bi bili magnet za neke viruse? Ja, ja, virusi točno vejo, kam je treba udariti, treba je pokusiti tiste, ki ne stojijo dober. Ne? In seveda, kronični stres nam povzroča tudi padec imunskega sistema in potem se enostavno začnemo podirati. Tako da, Alda, dober večer, naša Alda, vedno povem zgodbo in njeno zgodbo. Vse to, kar učim v teh knjigah, videih in tako naprej, Alda upošteva v svojem življenju in je shujšala 72 kilogramov. Zdaj pa mogoče, zdaj z Aldo nisva govorili glede njenega finančnega stanja, mogoče ji bo pa v drugem delu kaj prišlo prav, ker mogoče pa njeno življenjsko poslanstvo, da lahko nekomu pomaga pri tem, da prav tako shujša kot ona in mogoče od tega celo zasluži. No ja, bomo videli potem, to je mogoče bolj zaosebno, da se z Aldo pogovoriva, ampak kakorkoli. Verjemite mi, to, kar je ta trenutek vaša največja težava, je zametek oziroma seme vašega preživetja. Tisto, kar najbolj šola ta trenutek vas, vašo družino, je tisto, kar vas bo lahko nekoč nahranilo. Ker ko vi rešite svoje težave, takrat imate izkušnje in lahko rečete, jaz sem to prehodila. Jaz vem, kako je, ko si v tej težavi. In res verjamem, da nobena težava ni za brez veze. Ne nazadnje, to, kar bom danes govorila, je povezano z reševanjem mojih osebnih težav. Tudi sama sem imela nekoč težave s težo. Zdaj nam rekla, da sem suha, ker nisem. Ampak tudi debela nisem. V glavnem mesto svoji koži se dober počutam. Ja, no ja, kakšen kilogram bi bilo vse en, če je manj. Ampak tudi, če je točno ta teža, sem zadovoljna, ker... Zdaj pa pejmo najprej, a bomo začeli pri samopodobi. Kdor izmed vas je bral knjigo, kako je že? Dier se napiše, ne znam niti izgovoriti, ampak življenje kot igra je naslov knjige in notri avtor piše o tem, da ljubezen do sebe se točno vidi, ko prideš izpod tuša, ker izpod tuša nihče izmed nas ne pride oblečen. In ko si gol, ko se pogledaš v ogledalo, da lahko sam sebi rečeš, takrat, ko nimaš nič na sebi, lep si, lepa si. Sprejemam tudi tist del tvojega telesa, ki ga ponavadi kritiziraš. Tukaj se začne ta zdrava samopodoba, da objameš tudi tist del, ki ti pač ni najbolj všeč, ampak gre se za to, da mi nehamo sami sebe kritizirati. Se pravi, da sami sebi povzročamo mečka manj stresa. Prav s tem, da sebe začnemo hvaliti. Ja, Helen je napisala, da imam super postavco. Ja, super postavco. Se vemo, kako je pri sebi. Ne? Bi kaj spremenil, ampak načeloma, če gledam pri skoraj 53 letih, ja, super. Super. Tudi, če pomislim dame, ki so bile nekoč stare 53 let, pa sem bila je stara 20 let, so bile po večin stare mame. In jaz se ne počutam stara mama, ampak se počutam tako ženska s polno vitalne energije. In to je najbolj pomembno. No, zdaj bomo pa šli najprej pogledati, kaj bomo mi naredili, oziroma kaj se naredi v našem telesu, ko podvležemo stresu. Zdaj bom nalega kar takole. Mislim, da bo takole najbolj enostavno, da vidim. Aha, sem prišla do tega. Poglejte. Hranilno siromašena prehrana, premalo gibanja in stres povzroča, da se v našem življenju začne dogajati pridobivanje teže. In potem to vodi utrujenost, glavobole, depresijo, prebavne težave in dejansko se zgodi, da imamo zmerom manj energije in posledično pristanemo na tem, da se pojavijo bolezni srca in ožilja. Lahko
Lejte, tudi po drugi strani, hormonske težave, rak in tako naprej. Se pravi, če bomo mi šli rešiti te zgornje težave, kar se tiče hranilno osiromašene prehrane, da bomo dali stran odvisnosti, kot so kajenje, tudi alkoholizem, zasvojenost s tabletami, zasvojenost s telefoni, premalo spanja in tako naprej, se pravi, če te zasvojenosti damo stran, in da začnemo delati stvari, ki večajo našo energijo, se pravi gibanje, dober, in kakšno stvar, ki nam povzroča kronični stres, damo stran. Tako da v glavnem pomembno je, da razumemo, da ko rešimo to zgornje zadeve, vse ostalo začne odpadati stran. No in o tem bomo danes govorili. Ker kdor nič ne naredi v tej smeri, se zgodi, da telo začne počas sporočati, pa reče, hej, nekaj bo treba spremeniti. Ne? In na začetku je tako kot tale vžigalca, ko ti možgani ne delujejo dobro, ko nimaš koncentracije, ko enostavno imaš meglo v glavi, ko te kar nekaj odnese, vzameš v roke telefon, pa drcaš po telefonu za brez veze in se niti ne zavemo, koliko časa porabljamo za neke bedarije, ki jih vidimo na internetu, predvsem pa nam, mogoče na Facebooku. Ne? In jaz zavestno se držim tega, da dajem, da minimalno časa preživim na družbenih omrežjih. Zaradi tega, ker točno vem, da družbena omrežja ti enostavno posrkajo energijo in kar nekam zaplavaš v eno meglo. Mi ljubši YouTube, ker dobim določene vsebine, ki me navdihnejo in bolj, ko gledam te vsebine, več tega dobivam podobnih vsebin, pač mi YouTube ponudi nove vsebine, ki me navdihujejo. Ne? Ali pa podobno glasbo, ki jo poslušam. Pač ta družbena omrežja so pa namenjena za to, da ti pač glavo da po svoje in te odpelje nekam in na koncu vidiš, da postaneš neproduktiven. In obsediš. Nekoč sem govorila z eno gospo, imela stresno življenje, zdaj ima boljše obdobje, kot ga imela nekoč, poročena je bila z alkoholikom, slabo mnenje o sebi, nizka samopodoba in ona je v bistvu posegala po ogromnih količinah kave, sladkarije in drsala je po telefonu, pač nič od nič, ne? In je bilo tako, da je bila že sama nase jezna, ker je videla, da dejansko toni, da gre v tej tone, da njena energija peša. In je zavestno začela drugač. In tukaj je res zavestno treba drugač. Jaz že tako ali tako vem, vi, ki ste tukaj, ste se že tako ali tako odločili, da boste drugač. No, in takrat, zdaj pa moramo razumeti, ne? Da vse to, kar se nam dogaja, pa potem naše telo sporoča preko hormonov vsako celico. In vsaka celica občuti točno to, kar se nam dogaja v glavi. No in zdaj, kje sem zadanč prebrala? Nekje sem prebrala, da če bi se mi zavedali, kako naše celice se odzivajo na pesem naše duše, da naše celice samo občudujejo ali pa hlastajo za pesmijo naše duše. In takrat, ko smo pa mi žalostni, v bistvu ta življenjska energija naredi tako vum dol. In se nehajo tudi ta energetski potencial naših celic začne slabš delovati. Hkrati se pa naša čustva odražajo na delovanju naših čakar. In te čakra, ne, ti vrtinci, energijski vrtinci, dejansko se začnejo bolj počasi vrteti. Postanejo tako kot kloki ne, ali pa pokvarjena plošča, ki preskakuje krila tuf, tuf, tuf. A ne? Namesto, da bi se te energijski vrtinci vrteli, nam dajo pospešek in se dobro počutimo. No in zdaj pogledajte. Danes bomo govorili o dveh ključnih hormonskih centrih, ki sta povezana. Se pravi, eno je z denarjem, drugo je pa povezano s tem, kako deluje sladkor v krvi. Se pravi, povezan je vse skupaj s tem solarnim pleksusom in z občutkom ali zmorem v življenju.
In tukaj bomo že začeli s podzavestnimi prepričanji, ampak bomo pa v drugem delu večli v tej smeri. Se pravi, na sam občutek sladkorja, ampak potreba po sladkorju se izraža preko tega, če imamo v podzavesti program kronične žalosti. Občutek se je vse za manj. In ko imaš v svoji podzavesti ta občutek, se nič ni vreden, se je vse za manj. Zdaj pa vi pomislite, a je mogoče kdo od vaših staršev, sploh mogoče mama, ker smo preko popkovnice, ne ta del, solarni pleksus in popkovina je večji del mamin program, bon mamin program kot očetov program, da se razumemo, zaradi tega, ker preko mame smo povezani s popkovnico. In zdaj pomislite, a je mogoče mama večkrat rekla, ah, se nič ne da narediti. A veste, tako obupavala. Ne? In če veste, da imate v vaši družini recimo probleme s sladkorno boleznijo, da imate težave s srcem in z ožiljem, je točen pokazatelj, da imate na nek način nek program obupa na podzavestni ravni. In program obupa pa pomeni tist, se ni vreden truditi, se ni vreden probati, se nič ne splača. Ne? Namesto, da če gledamo, res se vse splača. Za moje pojme se vse splača. Tudi če ta trenutek nekaj posadimo, dobro, zdaj ta trenutek ni vreden sediti, ampak vse, kar posadimo, nekaj zraste. Če na energetskem nivoju nekaj damo od sebe, nekaj bo prišlo nazaj. Pač to so zakoni setve in žetve. In zdaj, kako bomo preverili to, če imamo svoje podzavesti, mišični test resnice sem vas že učila, lahko tudi probate na ta način, recimo, da date takole in da probate takole, recimo, če jaz rečem, po svoji podzavesti imam program, nič se ne splača, ne gre narazen. Če pa rečem, v svoji podzavesti imam program, vse zmorem, ja, absolutno, a ne? In to je zame, ja, to pa ostane skupaj, ali pa ta mišični test resnice, a ne, preko nihanja. Se to sem vas že učila oziroma vam še enkrat pokažem. Kako lahko sami preizkuste, kaj imate v svoji podzavesti? Lejte, če se jaz zelo takole po stran postavim, da vi mene vidite in rečem, moje ime je Minka, jaz grem naprej. Če pa rečem, moje ime je Helen, kar nisem, grem nazaj. To pomeni, da dejansko jaz tem lahko preveram, kaj imam v svoji podzavesti. In glede na to, da imamo pač v družini sladkorno bolezen, je točno program obupa. Jaz sem to že zdavnaj počistila, ampak vi preizkuste, če imate v svoji podzavesti program obupa. Zdaj pa še eno stvar, kar vpliva prav na tale solarni pleksus, pa na ta zmorem. Če ste v enem od preteklih življenj občutili lakoto, boste v tem življenju požrali vse, zato, ker je zade lahko dušna zaobljuba, da ne boste nikdar več umrli od lakote. In večkrat pridejo k meni na svetovanje ljudje, ki rečejo, lej, sklenem v glavi, dovolj, zdaj pa od zdaj naprej hujšam, ampak ko pridem do kruha, se mu ne morem upreti. Se pravi, je v podzavesti program ali pa dušni spomin, vse bom naredil, da preživim. Tako da to je treba preveriti z mišičnim testom, da vidimo, kje se je zataknila energija, da lahko potem greste naprej. No, zdaj ne dam povabila v mojo šolo zavestnega ustvarjanja, zato ker v tej šoli zavestnega ustvarjanja, ne vam tukaj pokažem, se pravi, to je tole, v šoli zavestnega ustvarjanja vas bom učila točno v tem, kako počistiti svoje podzavestne programe, kako vplivati na to, da se stanje vaše podzavesti spremeni, kako vplivati na to, da kako izvedeti, kje se vam je zataknila energija. Čakajte, moram drug ekran, se bom naučila, tole sem vam hotela pokazati. Se pravi, program te šole je povezan s tem, da bomo šli čez ljubezen do sebe, da bomo pregledali, kaj je pomembno po čakrah, da bomo pogledali vse v delovanju čakr, predvsem pa, da bomo razumeli tisto,
kar je potrebno narediti, da začnete živeti svoje življenjsko poslanstvo in tudi od tega živite, sploh če imate željo še kaj zaslužiti v svojem življenju. Se pravi, govorim bomo o tem, kako počistiti te korenine, da lahko zasijete v svet z vso svojo svetlobo, kar vam je namenjen in verjemite mi, po božanskem načrtu imamo vsi v načrtu duše, da lahko normalno preživimo. Ne, da smo bolni, stari, brez denarja, z boleznimi in tako naprej. To ni načrt duše, to je načrt teme. Načrt duše je, da se osvobodimo, da zaživimo pesem svoje duše in da nas ta naša pesem naše duše nahrani. Verjemite mi, da ima vsak izmed nas v sebi dovolj moči, da lahko to naredi. Zdaj pri mišičnem testu je Jožica vprašala, če je možno, da ravno kontra deluje. Recimo, da če jaz grem, recimo, da bi šla na svoje ime nazaj, to pomeni, da je zame nazaj resnica. Se pravi, vsakič, ko moje telo nazaj zaniha, je to zame resnica. Seveda je možno. Zaradi tega, ker kamor zaniha vaše telo na vaše ime, to je vaša resnica. Tako da tisti, ki vas še mika, da veste, da rabite mehan pomoči pri tem, da boste lažje šli čez svoje programe, predvsem pa v mesecu aprilu, bomo šli na to, da bomo predelali vse, kar se tiče tudi hujšanja in potem tam septembra bomo pa dejansko že začeli delati v tej smeri, da boste že začeli živeti svoje življenjsko poslanstvo. No, zdaj se pa vrnem nazaj na predstavitev in zdaj, če pogledamo, kaj je pomembno, da razumemo, kar se tiče še tega stanja našega telesa. Eno stvar moramo razumeti, da stres, tudi kronični stres, podzavestni kronični stres, stres, ki se ga mogoče niti ne zavedamo, ampak je samo prisoten, ko se pogledamo v gledalo, pa imamo velike podočnjake. Pa ti mogoče ni jasno, zakaj imam jaz podočnjake, se pravi, kaj mi povzroča kronični stres. Nekaj je, neko čustvo, nek odnos, nekaj. Stresni hormon povzroča pridobivanje maščobe. Stresni hormon razgrajuje mišice. Stresni hormon stara. Stresni hormon vpliva na to, da dejansko pokuri vse hranilne snovi, ki jih imamo v telesu. In po drugi strani je pa tukaj hormon DHEA in te dva hormona bi mogla delati v ravnovesju. Se pravi, zjutraj se prebujamo, začne delati stresni hormon, ki je potreben za to, da smo živi, odzivni, da če se usedemo v avto, da vozimo, da odreagiramo. Se pravi, stresni hormon ni slab, da se razumemo. Stresni hormon je potreben, da smo odzivni, ampak popoldne se mora začeti umirjati in se začne proizvajati hormon DHEA, in hormon DHEA čez noč močno naraste in nas obnavlja in potem spet počasti pojenja in stresni hormon. No, v bistvu, to bi mogli iti v taki harmonični osmici in bi se mogli izmenjevati dan, noč in tako naprej. Zašteka se pa takrat, ko stresni hormon se ne umirja, ampak je še kar visok in v bistvu prepreči, da bi se hormon DHEA sploh tvoril in samo kroži dan in noč stresni hormon v našem telesu in takrat, zdaj pa kaj dela, prepreči, zapira celice in prepreči, da bi se sploh lahko obnavljale, da bi lahko prišlo do samoobnove ponoči, do popravila, dejansko stresni hormon stara, a ne, in povzroča bolezni. Tukaj notar v klepetalniku lahko postavite vprašanje, ker ga jaz vidim. Tako da prav tukaj notar, kjer je ta oblaček, tukaj lahko postavite vprašanje. No, zdaj pa še eno vprašanje ima gospa Jožica in pravi. Poizkusila je mišični test, pa sem dobila odziv. Nagnila se vse naprej ali pa nazaj, pa je možno, da se sploh ne nagneš v nobeno smer. Se pravi, kdaj se ne s tem mišičnim testom ne odreagira telo nikamor?
takrat, ko je bila določena zadeva resnica, pa ni več. Raj vam povem primer. Recimo, jaz sem bila nekoč zasvojena s cigareti, se pravi, sem bila aktivna kadilka ali pa odvisnica od cigaret. In nos, če recimo vprašam, jaz sem zasvojena s cigareti, je zdaj odgovor ne, jaz sem nekadilka, ja, ampak tam nekje, tam pri teh cigaretih mi včasih me kar takole nosi sem pa tja. Se pravi, nekoč je bilo to prisotno v mojem polju, v tem življenju in nimam več s tem problemov. Tako da seveda je možno, da se ne nagneš nikamor, takrat, ko je bila ta zadeva prisotna, pa ni več prisotna ta trenutek. In takrat v bistvu mišični test je mehen tako. Zašejka ni pa, ne odzove se pa aktivno. No, zdaj to sem vam že govorila. Se pravi, ta stresni hormon je tisti, ki dejansko povzroča, da se nam pokurijo. Zdaj pa pogledajte. Vitamin A, B, C, E. Se pravi, zdaj če poznamo delovanje vitaminov, vemo, da A vitamin deluje na sluznico, se pravi povzroča vnetje sluznice. Če imamo vnetje sluznico ali pa tanjšo sluznico, smo dovzetni za viroze, za viruse, za prehlade. Če imamo pomankanje A vitamina, se nam megli vid, imamo težave z očmi, imamo suhe oči, imamo težave z želočno sluznico, imamo težave s prebavo. Zadnjič je ena gospa rekla, da ima tako prebavo, kot če bi šla na WC pa potem vse eksplodira. To je točno kronični stres, ki ga ima v svojem življenju in je povzroča pač vnetje želočne in črevesne sluznice. In mogoče, če bo šla na preiskave, ne bo nič pokazala, ampak je zadej kronični stres. Potem znaki pomankanja B vitamina, suha koža, izpadanje las, krhki nohti, tudi tanjša koža, spokani ustni kotički. Pomankanje B vitamina je kronična utrujenost, hrana se ne spreminja v energijo, pač tak si kot cuna, enostavno nimaš pospeška v življenju, tak si enostavno si pač mrtv. To je zaradi pomankanja B vitamina in eksplodiraš. Vsakič, ko bilo pa čas, da si miren, pa zaradi pomankanja B vitamina eksplodiraš in sam sem rečeš, ej, to ni v redu, ampak ne mor si pomagati. Ne? Potem znaki pomankanja C vitamina, ne samo krhke kosti, ker to se ne vidi na koži, ampak vnete dlesni, vnetje v telesu, boleči sklepi, kronično pomankanje C vitamina in dejstvo je, da kronični stres ti pobere dejansko ves C vitamin. Potem pomankanje E vitamina, popokane kapilare, starikasta koža, povešena koža, žile se vidijo skozi, krčne žile nastanejo na podlagi E vitamina, povišan holesterol ne nazadne. Veste, to je v bistvu, to so osnovna znanja, ki bi jih mogel imeti vsak, ki je odgovoren za sebe pa za svojo družino. Se pravi, to ni neka znanstvena fantastika znanje glede vitaminov, ampak nekaj, kar bi dejansko mogel vedeti vsak. To je bolj pomembno kot pa stanje na borzi. Absolutno bolj pomembno, zaradi tega, ker jaz, če znam prepoznavati svoje telo, kaj mi sporoča, bom zmeraj poskrbela lahko za svoje dobro počutje, če pa ne znam brati sporočila telesa, sem lahko kupe denarja na borzi, pa mi nič ne pomaga, ker bom slejko prej zbolela. In kaj mi pol pomaga denar, ne? No, potem naprej, lejte, stresni hormon porablja ves kalcij, kalcij je potreben za presnovne procese in za razstrupljanje. In če nimamo kalcija, zastajajo strupi v telesu, medcelična tekočina začne utekati, to pomeni otečena limfa, zatečeno telo, pojav celulita, predvsem pa sklepi utečejo. In potem človek reče, ne, saj jaz imam preveč kalcija, ker ga imam polhno v ramenih noter. Ne, ti imaš napačen kalcij, napačno skladiščen. Tukaj je problem, ali pa zaradi pomankanja C vitamina se kalcij iz hrane ni pravilno razgradil in se je potem naložil v ramo. Jaz upam, da vam ne govorim to preveč komplicirano. Ko bo potekala šola, drug teden začnemo, bom dejansko počas učila te zadeve. Stopno po stopno, da boste razumeli, da boste lažji sledil temu. Danes pa, če razlagam tisto, kar je za vas pomembno.
Samo mečkan, tako berem zraven še vprašanja, zaradi tega sem mečkan prekinila, zdaj pa pejmo še naprej znaki pomankanja magnezija. To tudi morate vedeti. Se pravi, stresni hormon vam pobere vas magnezij, aritmija srca, nabijanje srca. Zvečer se zbudite, vam deluje, ali pa ponoči se zbudite, srce vam deluje takole. Se pravi, pomankanje magnezija tudi krči v mišicah in predvsem pomankanje energije. Selen je spet za razstrupljanje pomemben in predvsem pomankanje omega-3 maščobne kisline vpliva na to, da imate neprestana vnetja v telesu. Pač dejansko moramo razumeti, da naše telo zaradi stresa pač potrebuje določene hranilne snovi, ker drugače enostavno ne moramo držati glave nad vodo. No in zdaj, če gremo naprej, poglejte, stresni hormon se proizvaja v telih kapcah v nadledvičnih žlezah. No, v bistvu tele kapce, če jih mečkano okrog obrnemo, so podobne, sta podobni podočnjakom. Dejansko je točno to, bom tole zdaj okrog obrnila, lejte, se pravi, lejte, en podočnjak, pa ta drug podočnjak in točno to, kar je tukaj gor zapisan, je povezan z nadledvičnimi žlezami. In ni povezan samo s tem, koliko pijemo, ampak predvsem, kaj vstopa v vaše telo preko solarnega pleksusa, pa preko popkovine, ker to, kar poteka, ta povezava preko popkovine, je dejansko povezana s tem, kar vam dela kronični stres. No, in seveda potem telo odreagira. Uradna medicina je temu dala naslov metabolični sindrom, se pravi diagnoza, ki razlaga ta diagnoza, da ti celice ne delujejo dobro, da imaš slabo prebavo, da ti ščitnični hormon ne deluje, da ti hormonski sistem ne deluje, da imaš preveč maščobe v telesu, da enostavno hoče ti povedati metabolični sindrom, tvoj telo se je začel sesuvati. Zdaj pa, kaj narediti? Vemo, da na metabolični sindrom dejansko vpliva tale, mislim, pokazatelj je obseg pasu. Ampak ni, da tukaj lahko shujšaš samo na podlag tega, da klin se s klinom zbija, se pravi, je treba umiriti življenje in dodati v svojo prehrano omega-3 maščobno kislino in beljakovine. Brez tega enostavno ne gre. Lejte, jaz se ukvarjam z vitamini, zdaj že februarja bo 30 let. Se pravi, v 30 letih točno vem, kaj, kako, zakaj in tako naprej. In točno to, kar dobite v kompletu za hujšanje, je točno to, kar potrebujete na tehnični bazi, da se spravite nad vodno gladino, da lahko funkcionirate. Se pravi, 4 kapsule pred spanjem, pa pol vrečke zvečer na mesto večerje in je to to. In dobite točno to, kar potrebujete za izdelavo hormona DHEA, se pravi za to, da hormon DHEA lahko po noči obnovi kosti, mišice, poskrbi za to, da se maščoba stopi na trebuhu, da se koža pomladi, da se zmanjša depresija, ker se nahranijo vaši živci, ker dobite dovolj B vitamina. Bomo pa naprej še pogledali s hrano, ker seveda tudi hrana je pomembna, ker to je v bistvu prehranska dopolnila so samo en delček pri prehrani, samo dopolnjujejo. In moramo razumeti, če zvečer jemo zelenjavo in beljakovine, je to tisto, kar naše telo potrebuje za dobro delovanje teh hormonov in dejansko vpliva na znižanje telesne maščobe, prirast mišične mase in predvsem vpliva tudi hormon DHEA na plodnost in na spolne hormone. No, zdaj vam razložim, zakaj. Zato, ker hkrati hormon DHEA se proizvaja v nadledvičnih žlezah. Ampak komandant vseh hormonov je pa žleza, tale, hipofiza. Hipofiza je pa v možganih in v tej hipofizi se proizvaja rastni hormon. In rastni hormon pa spolne žleze so pa direktno povezane med sabo. Se pravi, tudi ljudje, ki ne morajo zanositi, ki imajo hude težave s plodnostjo, ali pa ne nazadnje, moški, ki imajo z erekcijo težave, ali pa ženske, ki imajo težave v meni
je direktno povezan z blokado na hipofiziji. Zdaj, kako to počistimo? Zdravilna molitev dekodiranja absolutno pomaga in zdravilno molitvijo dekodiranja si lahko pomagate pri tem, da se vse blokade na hipofizi dobesedno sčistijo. No zdaj, če gremo naprej, ta rastni hormon pa poskrbi za to, da se okrepite, pomladite, da se uredi krvni tlak, da se razgradi tudi maščoba po celem telesu in spodbuja prirast mišične mase. In prva zakonitost je, treba je spati, in druga zakonitost, treba je jesti večerjo. In s tem boste videli, če boste na ta način začeli, da boste striktno zvečer jedli, recimo tam med 8 in 9 uro, ampak nič ogljikovih hidratov. Prej me ena gospa klicala je rekla, da se je zredila v 4 kile v zadnjem času in da ji nič ni jasen, zakaj. In ko sem jo malo povprašala, kaj je, je rekla, ja, pa jem proseno kašo v petih. To ni ta prava večerja oziroma popoldanska malca. Popoldanska malca, ki vsebuje proseno kašo, ki ima glikemični indeks, lejte, bomo šli zdaj kar naprej na glikemični indeks, ki ima glikemični indeks okrog 40, 45, odpade. Vse, kar je glikemični indeks nad 35, dejansko redi. In lahko jeste, lejte, lahko jeste pomarančo ali pa grenivko, sploh grenivka. Grenivka vsebuje snov bromelain. In ta snov je direktni topilec za maščobo. Se pravi, lahko grenivko pojeste, pa si zraven naredite še koščke sira, pa ne vem, mandle recimo. Lahko in to vpliva na hujšanje. Ne smete pa jesti polnozrnatih špagetov, slaščic in vem, ja, tok je dober, banan zvečer, to je visok glikemični indeks. Kakršnakoli torta, to odpade zvečer. Zaradi tega, ker zvečer, če jeste nekaj, kar ima visok glikemični indeks, boste še bolj lačni in druga stvar, celice se zaprejo in preprečite proizvodno hormonov. Teh za obnovo. Zato je tako pomembno, da zvečer jeste beljakovine in zelenjavo. Lahko pa jeste vse, kar ima nižji glikemični indeks od 35, sploh to, kar ima glikemični indeks okrog 10, 15, lejte, paprika, brokoli, brstični ohrovt, oreščki, artičoke, zelena, avokado pa skuta. In predvsem vse beljakovine lahko jeste zvečer. In zdaj pejmo še mečkem pogledati, česa pa absolutno ne. A veste, česa ne? Zvečer absolutno ne. Aha, pa sem zbrisala. Pivo ima glikemični indeks 110. A veste, kaj je to? To je tako, kot bi pojedel atomsko bombo. To naredi v vašem telesu. Krompir, recimo svež krompir, absolutno ne. A ja, lahko pa jeste. Vam povem kaj, francosko solato. A vište zakaj? Zato, ker krompir, ki je pa skuhan in se ohladi, se mu škrob postane neprebavljiv in dejansko lahko zvečer jeste francosko solato. Brez slabe vesti. In boste shujšali. A? Mogoče se zdaj tako, a je to res? Probajte, boste videli. Zdaj tukaj ne govorimo o enem litru francoske solate, ampak če pojeste francosko solato, pa zraven pojeste še nekaj od beljakovine, recimo, ali pa če date notar kuhano jajce, brez problema lahko to jeste. Bom po novem letu naredila še kakšen webinar prav o tem glikemičnem indeksu, zaradi tega, ker za moje pojme je to zelo pomembna tema in je kar za eno uro poštene razlage. Sploh pa tisti, ki boste v moji šoli z vami grem podrobno v te zadeve, da boste res usvojili to znanje do te mere, da boste lahko že nekomu potem svetovali naprej. Boste videli, jaz sem res prepričana, da to ni tako težko znanje, da to ni znanstvena fantastika, ampak da je to neko osnovne znanje, ki bi ga mogel imeti praktično vsak, predvsem pa vsaka mama za svojo družino. Ker poglejte, če vaša družina, če veste, da imate vsi mečkam preveliko težo, ne? Se pravi, treba neke ključne zadeve spremeniti in kdo bo to spremenil, če ne mama. Pač mama je odgovorna za te zadeve.
In obstajajo dobre sladice, ki jih lahko delate, in se vaša družina ne bo redila. No, tako da v glavnem, če mi razumemo glikemični indeks, to pomeni, da izdelamo potem rastni hormon, ker nam ne blokira telesa in zaradi tega ne padamo v inzulinsko past. Zdaj še nekaj trikov je tukaj pri glikemičnem indeksu, je predvsem to, če jeste pico, ki ima zelo visok glikemični indeks, če poleg pojeste skledo solate, sladkor ostaja v ravnovesju. Moramo razumeti, da vse, kar nam dvigne sladkor v krvi, kar je polno škroba, dejansko povzroča, da nas potem napade lakota. Zdaj pa obstaja en mineral, ki pa zmanjšuje lakoto in temu mineralu se reče krom. Krom ga dejansko dobite v gobah, ne več ga je v gobah, kroma drugače skoraj da ni v nobeni prehrani, v nobeni hrani, tako da v glavnem krom je pa tisti, ki preprečuje željo po cukru. No zdaj, če boste pri meni vzeli vitamine, formula 4 vsebuje krom in preprečuje željo po sladkem, tudi šejk, dobite noter vse tiste sestavine, ki jih potrebujete, da sladkor ostane v ravnovesju. No zdaj pa pejmo naprej. Zato, ker vidim, da ko začnem govoriti o tem glikemičnem indeksu, meni gre čas takole in ko gledam, ojoj, kako hiter čas beži. Eno stvar, kar moramo še razumeti. Če se vam vsako popoldne dogaja, da ste lačni kot volk, ali pa da po vsakem kosilu padete dol, da ste brez energije, pomeni, da je sestava kosila absolutno napačna. Potrebno je krožnik razdeliti v Mercedesov znak. Ena tretjina krožnika naj bo kuhana zelenjava, ena tretjina krožnika so lahko ogljikovi hidrati, lahko pa to popolnoma spustite, in ena tretjina krožnika naj bojo beljakovine. Če ne jeste mesa, dajte na krožnik 2-3 žlice skute ali 2-3 rezine mocarele. Pač, lejte, jaz zadnje čas zelo malo pojem mesa, ker sta ta mali dve hčerki, sta pač ne jeste mesa in tudi nimam potrebe po mesu. In dejansko potem jaz tako naredim, da takrat, ko nimamo mesa, ker pa beljakovine potrebujem, si dam 2-3 žlice skute na krožnik. Vam povem, da je božansko. Meni je to toliko dober okus in res dober nastane. In nekaj odkuhane zelenjave lahko naredite pražene gobe, lahko samo kuhan brokoli, pa ne v sopari, ampak v vodi, pa date noter žlico soli. In boste videli, da to nastane toliko dobrih obrokov, res dobra hrana in res se spremeni vaše počutje. No, zdaj pa pojmo naprej. Zdaj smo pa že pri praznikih. Ko smo pri praznikih, ne bom mogla mečkam povečati, da bom jaz sama kaj videla, kaj tam, da bom vedela, o čem govorim, nedeljsko kosilo oziroma takrat, ko gremo nekam jest. Ne, če imamo že ta prvo juho zrezanci, potem imamo mogoče kakšen pohanje, potem imamo solato, potem je sladica in na koncu pač pademo dol. Se pravi, menjamo med sabo, ali jemo krompir, ali jemo sladico. Če bomo jedali oboje, nam bo zmanjkalo energije. Tok preprost je. In še boljše, če so nekaj juha, ki ima noter umetne ojačevalce ali pa če ima noter bele nudeljce, mogoče vse en, če juho spustite, pa potem jeste čim bolj naraven meso, zelenjavo, kuhano zelenjavo, svežo zelenjavo in tega lahko pojeste, kakor hočete, pa potem še sladico, pa kavo, pa ste zmagali. In to pojeste v roku ene ure in je res zmaga na celi črti. Zakaj vam danes o tem govorim? A veste zakaj? Zato, ker tudi nepravilna kombinacija hrane povzroča v našem telesu stres. Mi zaradi nepravilne prehrane pač obremenimo naše telo, ker dobi naenkrat telo preveliko količino sladkorja in ta sladkor mora pospraviti nekam. In naše telo pa potrebuje B vitamin, naše telo potrebuje vlaknine za razstrupljanje, naše telo potrebuje hranila, ne antihranila. In zato je tako pomemben, da razumemo, da je ključ do dobrega počutja in zmanjšanja stresa v zdravi prehrani. No, tukaj je potem večeraj za izdelavo rastnega hormona. Lejte, glede na to, da mi je pomembno, da gremo naprej, vam bom razložila naprej tisto, kar je zdaj pomembno, da boste lažje razumeli za ta kombinacija. Kaj ima ta skupnega? Nezmožnost hujšanja,
pa prazna denarnica. Dejansko povezava je s tem kroničnim stresom. Se pravi, kronični stres ga lahko tudi zmanjšamo s tem, da zmanjšamo vnos živil, ki vsebujejo gluten. Zdaj, tale glutation, to ni povezan z glutenom, ampak glutation je snov, ki jo telo izdeluje, da razstruplja na celični bazi. In začnite uporabljati ajdo. No, jaz imam tukaj eno celo kahlo čaja, tako da rabim mečkam poplakan. Takole. In zdaj, če razumemo, da ta tatarska ajda vsebuje praktično vse hranilne snovi, ki jih potrebujemo za izdelavo glutationa, za razstrupljanje, hkrati pa vsebuje, poglejte to, vsebuje železo, bakar, B vitamin in C vitamin in dejansko je tatarska ajda ena in edina, dobesedno, edino živilo, ki ima v sebi vse sestavine, ki so potrebne za dobro kri. Zdaj pa zakaj je dobra kri tako pomembna? Dobra kri je pa pomembna zato, ker prav iz teh istih sestavin se dela karnitin, to je pa voziček, ki pele maščobno molekulo na kurjenje v celico. Jaz upam, da nisem preveč zakomplicirana. Pa čijajte ja, ajdo, to ste razumeli. Ajdo, dejte čim večkrat na krožnik, uporabljajte ajdo, dejte si pripraviti beljakovinski ajdo v kruh in boste videli, koliko več energije boste imeli. To je po domač povedan. In bo razstrupljanje, in bo več energije, in ne bo sladkor narasto, in boste imeli dobro kri in še vožniček boste imeli, ki bo pelov maščobo na kurjenje. Tako da, to je po domače. In druga zadeva pa, pomembno je, da se začnemo gibati. Delovanje je potrebno. Ne? Zdaj pa seveda človek pomisle, aha, kaj pa jaz, ki se ne morem gibati, kaj pa jaz, ki imam mogoče težave s koleni. V tem primeru dejte delati tisto, kar lahko, kar zmorete, kar vsak nekaj zmore delati. No, jaz zase vam povem, da delam zdaj že 18 let tibetanske vaje vsako jutro in vam povem, da se počutam odlično. Prav tibetanske vaje so tiste, ki meni pomagajo, da najprej zjutraj postavim sebe na prvo mesto in začnem zjutraj s 3 deci pa pol vode, ne 3 deci, 6 deci pa pol vode, 2 velika kozarca popijem zjutraj na tešče, potem grem narediti vaje vrelec mladosti in predvsem to moramo razumeti, da kar zjutraj delaš neke aerobne vaje, s tem vplivaš na to, da se podaljša nočno izgorevanje maščob. Dobesedno telo zjutraj pele direktno maščobno molekulo na kurjenje. Iz maščob se zjutraj proizvaja energija. Res vam priporočam, dejte z novim letom začeti delati tibetanske vaje in boste videli, kako vam bo vaše telo hvaležno. Vaše telo bo dejansko se pomladilo. No in prav to, mi smo energija. Mi smo, ljudje smo energija. In moramo razumeti, da mi kot energija vplivamo na to, da te čakre spravimo v ravnovesje. In prva zakonitost tibetanskih vaj je, ko se vrtimo okrog svoje vsi, da spravimo v delovanje te energetske, se pravi svoje čakre. In ko spravimo v delovanje svoje energetske centre, se vse izboljša. Helen je vprašala glede ajde. Tatarska ajda je bela. Je zelenkasto bela. Bom šla nazaj na ajdo, zato da vam bom razložila. Tatarska ajda je tale, lejte. Taka belkasto zelena. Ta rjava je navadna ajda. Tatarska ajda ima noter rutin, ki deluje na krčne žile, ki deluje na stene žil, ki deluje na obnovo. Neverjetno je in poleg tega tatarska ajda ima veliko več vlaknin. Vlaknine so pa potrebne za čiščenje jeter in žolča. Mislim, res je, to je najboljša zadeva. Lahko si tatarsko ajdo skuhate in jo date potem uhlajeno med solato. Lahko naredite solato iz tatarske ajde. Tako res, res
je to neverjetno živilo in kupite jo dejansko povsod, povsod, v Mercatorju, lahko na internetu, Kmetrangus. Res, to je, v Sloveniji imate odlične pridelovalce, dobite povsod, bodite pozorni, samo to piše gor tatarska ajda. Boste videli, to je toliko dobra zadeva in res vam priporočam, sploh pa tatarska ajda skupaj z gobami je pa božansko živilo, za moje pojme. To je nekaj najboljšega in dobite dejansko vse. Popolno živilo z vsemi beljakovinami, z vsem, kar potrebujete za svoje dobro počutje. Tako da res dajte začeti to uporabljati. Tako da, no, zdaj pa gremo naprej. In prav pozitivno mišljenje, ne? Moj jutranji ritual, glih danes sem dobila tole karto, božanska podpora. Če sama sebi zjutraj rečem, jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. Verjemite mi, to, kar sama sem rečem, to mene moje celice slišijo. In če zjutraj začnem že cela naspidirana pa slabe vole, tak bo cel dan. Zato je tako pomembno, da pač zjutraj se naštelam na pozitivno energijo. No in predvsem to obilje, ki je čas, da ga začnemo živeti. Obilje, a ne, tukaj je karta obilje, izobilje. Naravnana sem na vibracijo obilja. A ne, zdaj pa tukaj, če se vrnem na naslov tega webinarja. Kaj ima ta skupnega pomankanje denarja in prekomerna teža? Se pravi, eno stvar je, da sem naravnana na pomankanje. In ko sem naravnana na pomankanje, ali pa ko sem bila nekoč naravnana na pomankanje, seveda, ker te je strah, da ne boš imel za preživetje, avtomatično za preživetje preveč ješ. Avtomatično. Lahko zdaj preverite sami z mišičnim testom in preverite. Strah ali pa v duši nosim strah glede preživetja. In boste sami videli, če imate strah glede preživetja, vas bo ves čas strah. Kaj pa, če jutri namela? Ne vem, mogoče imate kredit. Kaj pa, če namela zaplačati? Kaj pa, če bo to? Kaj pa, če bo to? Kaj pa, če ne bo imela zaplačati leasing? Kaj pa, če mi avto odpeljajo? Kaj pa, če bo to? Kar. Včeraj, ko sem delala s tem param, sem videla pri gospe, da v bistvu ona predeluje eno življenje, ki je povezano s tem, da je bila tlačan in ni imela za preživetje in je bila zaprta za zapahi. In ko mi predelujemo neka pretekla življenja, ko smo bili kaznovani zaradi pomankanja denarja, bomo v tem življenju ves čas stiskali. Kaj pa, če nam imela? Ne, moraš parati. Ali pa, a veste, po čem se živi? Kakšen odnos imam jaz do denarja? Dobim položnico in jo ne plačam do zadnjega, zato ker bolj varn je, da imam jaz denar pri sebi, kot pa da plačam. Ne, veste, kaj pa jaz naredim? Jaz imam eno kuverto, na kateri piše, tako na veliko, angeli, hvala za denar. In ko se usedem, da bom plačala položnice, vem, kakšen občutek sem nekoč imela. Upam, da bi nav zmanjkal. Pač, jaz vam govorim iz svojih izkušenj in vem, kako je bilo. Upam, da nam imela premal. Zdaj, ko plačujem položnice enostaven, rečem, angeli, hvala za denar. In jaz vem, da bom imela dovolj in imam dovolj. In to je naravnanost, verjemite mi, to je vaša naravnanost. Vem, da se sliši znanstvena fantastika, mogoče sploh, če živiš v pomankanju, ampak eno je, da je res da enostavno spremeni razmišljanje in okoliščine se bojo spremenile. Ja, to je enostavno reči, ampak kako spremeniti razmišljanje? Ena stvar je, da jaz a ne, ta zavesten del je odsev mojih korenin. Drevo je zanimivo, da ima tolikšno količino korenin, kot je veliko navzgor. Se pravi, večje kot imate pomankanje, bolj sigurno imate v podzavesti kode pomankanja.
da je treba to prečistiti in iti pogledati, kje se vam je zataknila energija. Od kje imate to pomankanje? Recimo, jaz sama za se vem, a veste, kaj je bilo enkrat? To vam moram povedati. Enkrat, pač jaz sem v zadnjem življenju sem bila moški in sem bila žid tudi. In sem pristala pač v taborišču, v glavnem, in moja mama ne verjame v pretekla življenja in enkrat reče, ja, in kaj si bila ti v preteklem življenju? Sem rekla žid in reče, se se ti vid. Ok, se mi vid. V redu. To je bilo obdobje, ko smo imeli mehem bolj napeto ozračje, zdaj se je stvari so se zboljšale in v glavnem zdaj imamo res mirno, mirno plovbo. Ja, je bilo pa res intenzivno, ker sem rabila ozavestiti neke moje rane. Verjemite mi, da vsak od nas, če gre čez razburkano morje, pomeni, da ima takaj za predelati. No, v glavnem. Predvsem imela sem za predelati močan strah pred tem, da bom oropana. To je bila, spoh ne vem, odkud mi je prišel ta strah, ampak se mi je vklopil šele, ko sem se poročila. Pred tega nisem imela. In tudi zdaj, ko sem samska, tega strahu nimam. Ampak prav tisto obdobje je bil povezan s tem, da ne bom oropana. In zanimivo, ko sem preverjala moja podzavestna prepričanja, dejansko, ali pa prejšnja življenja, v dveh življenjih sem bila oropana. In seveda potem te strah, da boš oropana. Ne? Dejansko vse to, kar mi nosimo, vlečemo neke programe od nekje. Sigurno je ta strah, da bom kaznovana ali pa da ne bom imela vedno povezan z nekim drugim življenjem. Zdaj mi pade na pamet ena gospa, ki je bila pri meni, imela je velike težave s tem svoj posel, zelo dobro stoječa familija, v glavnem velike težave s tem, da ko je prišlo do velikih računov, jih ni mogla plačati. Zato, ker je imela občutek, da bo njej zmanjkala. V glavnem, predeluje neko življenje, ko je bila pred neko veliko katedralo, sem jo videla, in pred to veliko katedralo je ona beračila. In je bila oduzeta hčerka in eno tako žalostno življenje. In zdaj ima tako sovraštvo do cerkve, to je prva zadeva, in drugo, stiska denar, da ni ne bo zmanjkal. A ne? In bolj kot stiskamo, manj imamo. Dejansko ti zakoni vesolja so povezani s tem, daš, dobiš. Se pravi, najprej daš, potem dobiš. A ne? Najprej seješ, potem zraste. In mi bi pa ponavadi najprej požel, pa bi pa mogoče posejali, če imamo kaj semena. A ne? Zaradi tega, ker živimo v strahu. In ti temne sile točno vejo. Treba nas je držati v strahu. In sploh denar je tist, ki vpliva na korensko čakro. Korenska čakra je pa povezana s tem, kdo jaz sem in kako stojim v svetu in kako se upam postaviti za sebe in kako se izražam v svetu in naprej. To so čakre pod popkom, kako se upam postaviti naprej in pokazati, kdo sem. Tako da zato je tako pomembno, da gremo prečistiti svoja podzavestna prepričanja in zdaj, če pogledamo tole, lejte, dovoljujem, da se v mojem življenju zgodi obilje. Zdravilni mir vstopa v mojo zavest. Odgovornost za svoje življenje prevzemam v svoje roke. Sama si ustvarjam svojo varnost. Zdaj pa zamižite in si ponovite. Sama si ustvarjam svojo varnost. In ko si boste parkrat ponovili to, varnost ima, jaz to čutim zelo lepo vibracijo. Sama si ustvarjam svojo varnost. Veste, ker pogosto se zgodi, varnost je moja družina, varnost je to, varnost. Ne? In predvsem varnost je lahko služba, ampak v službo hodite za skoraj nič denarja. In ko imate pa vi jasno vizijo, sama sem ta, ki si ustvarjam svojo varnost, verjemite, ko bo čas, se vam bo porodila zmagovalna ideja, kaj boste vi naredili, da boste lahko s to idejo tudi preživeli. Jaz sem res prepričana v to, ker z vsako mislijo, ki jo posejemo, vplivamo na svojo podzavest
In hkrati, če pa gremo še pogledati svoje strahove, da jih počistimo z zdravilno molitvijo dekodiranja, mi smo naredili take premike, ker dejansko vsaka misel, ker jaz lahko kreiram svojo mislijo, to je moje polje molitve, ki se širi okrog mene. Se pravi, če bom jaz začela zavestno si ponavljati in verjeti v to in mogoče si dati sama sebi kakšno nagrado, tukaj se ne pogovarjamo o velikih zneskih, tukaj se pogovarjamo mogoče si kupim eno ruto, samo zato, ker se imam rada. Se nagradim, samo zato, ker se imam rada. A ne? Ker ženske smo po večin programirane na to, ah, se zame še dobro. A ne? Za vse, za ostale jim vse vtaknemo, za mene pa še dobro, se jaz pa ne rabim. Ja, lej, pa sporočaš vesolju, se jaz pa ne rabim. Ja, prav, če ne rabiš, pa nimaš. Ne? Mi moramo vesolju sporočiti, vredna sem, men pripada. Jaz sem tista, ki men pripada. Ne? In to je zdaj nekaj, kar nas niso naučili, niti v šolah, še manj pa doma. A ne? Bo tih, potrp, bo zadovoljna, da je tako, kaj je, ne? Vse bi bilo lahko še slabše. In zato je tako pomembno, da začnete sami sebe pred ogledalom hvaliti. Da ko greste pred ogledalo, pomislite na mehne otroke, ki se gleda v ogledalo, pa je toka, ne? Ne vem, naša ta mala hčerka je govorila, lepa sem. A ne? A veste, sami sebi morate povedati, ali pa se spomnim ta velika hčerka, gre spat, ta velika hčerka Sara, ki je bila še čist mečkana, je obula moje petke, pa se je najšminkala, da je bila kot indijanc, pa je dala mojo torbico gor in se je bila toliko všeč. A ne? In potem nekje to zbledi ta zaljubljenost v sebe. A ne? In bili smo enkrat propr ta velikih hčerki, sem na govorilnih urah in je učiteljca rekla, je rekla, napište na list papirja, na meni mi je všeč, dobro znam in najboljša sem v. In vam povem, da po večin so se starši gledali tako, o, kaj že? In po parih minutah ona reče, no, rekla, če pri sebi ne znate najdati, kaj ti je na sebi všeč in kaj dobro znaš, in v čem si najboljša, kako boš to najdla pri svojem otroku. Otroke zalivamo s pohvalo. Taram, a ne? Ja, vem, nismo bili naučeni tega. In zdaj je čas, da začnemo sami sebe hvaliti, zato da skreiramo lahko drugačno realnost. No in vsa ta drugačna realnost, tukaj je povezana z našimi čustvi, to, kar mi razmišljamo, mi čutimo, to se odraža na našem ekranu življenja. Zato je tako pomembno, da občutimo dobra čustva. Kaj meni vzbuja veselje? In to, kar mene veseli, tega bom delala več. Strast, navdušenje. Kaj je tisto? Ko pozabam na čas. In predvsem, kaj meni povzroča ta nizka čustva, aha, tisto dam stran. Čim bolj stran, dekodiram, počistim in grem naprej. In to je tako pomembno, da razumemo, ker ta naša višja duša deluje na ta način, tvoja želja je zame ukaz. Se pravi, vse to, kar mi pošljemo v vesolje, se nam vrača. Toliko pomembno je, da razumemo, da dobesedno stvarstvo se odziva na pesem naše duše. A ne? In da nehamo uporabljati, jo, upam, da mi bo uspel. A ne? Podzavest razume, vse si sploh ne želi. Ali pa, ko rečemo, ne morem tega narediti. A ne? Pač, jaz verjamem, da zmorem. Če ne sama, pa z Božjo pomočjo. Jaz vsakodnevno se obračam na angele in sploh takrat, ko je treba nekaj težkega nest, rečem, angelni rabom pomoč. Ne vem, odkje dobim moč, ampak jo dobim in enostavno gre naprej. Zmorem. Verjemite mi, da vsak ima to povezavo, da zmore. No, kako vzpostav ta kanal, preko katerega se napajate s to energijo stvarstva, se to vas bom učila v napredni šoli samozdravljenja. Zdaj še vedno sprejemam prijave,
In zdaj mogoče za vse tiste, ki vas je strah glede tega, da nimate ta trenutek dovolj denarja, da ne morete ta trenutek plačati, ja, tukaj ni tak problem, samo plačilo, lahko boste plačali in na obroke ali pa tudi mečkan zamudo. Tako da ni to nekaj, kar vas bom tako se prijavil, nima še plača, ne gre, ne. Tukaj bolj čutim to, da želim začeti graditi na tako skupnost, predvsem žensk, ki si upajo začeti živeti svoje življenjsko poslanstvo, ta namen duše. Ne? Pa mogoče mislite, se sem prestara. Veste, mogoče pa namen duše samo to, da se začnete imeti radi, da začnete pri sebi drugače, da nehate se obremenjevati s tisoč in eno zadevo in začnete z ljubeznijo skrbeti za sebe. Veste, imamo različne stvari za predelati, ampak sigurno seme tega, kar imamo za predelati, pa leži v naši zibelki. In po koreninah družinskega debla sigurno dobimo tisto, kar imamo za predelati. No, tako da v glavnem, ja, to je to. Predvsem naredite zase notranje premike. Jaz bi v tej temi, lejte, to, kar delam, je zame taka strast. Zaradi tega, ker vem, da s tem, ko sem sama naredila določene premike, ko sem mi naložila tale zdravilna molitev dekodiranja, to je nekaj, kar je meni pomagalo, da sem naredila svetloben premik naprej. In vem, da ko pogledamo, osvetlimo določene temne dele svoje zavesti, je tako kot satje, kjer prižgeš lučko. In več kot tega počistiš v svoji podzavesti, bolj postaja naše bit svetla. Res sem prepričana. Glejte, kako sem prišla do tele zdravilne molitve do dekodiranja. Jaz sem iskala zase rešitev na težave. In začela sem pred 6, 7 leti z zdravilnim kodeksom dr. Alexa Lloyda in o tem sem pisala v knjigi Ko imajo hormoni žur. In videla sem, da s to njegovo molitvijo jaz ne pridem nikamor. Se pravi, za eno težavo sem rabila 3 mesece, pa še ni bila počiščena. Veste, kaj je to? 3 mesece, jaz sem rekla, ne. Jaz rabim 500 let, da bom vse počistila, kar imam v svoji podzavesti. Ker sem imela potrebo in imam potem, da se počutim žrtev. A ne? Ker ne nazadnje, veste, to neseš od doma. Ne? Če je mama non-stop igrala žrtev, potem imaš tudi ti potrebo po tem, da si žrtev. Do tega, da sem imela potrebo po tem, da se počutim izkoriščeno, zavrženo, zlorabljeno. To je zdaj že trikrat samo te 4 stvari, bi rabila 1 leto. A si vi predstavljate? Pa strah glede pomankanja. Pa, ojoj. Mislim, dejansko sem prišla do zaključka, rabim hitrejše orodje. In sem prišla do te zdravilne molitve dekodiranja. In ta zdravilna molitev dekodiranja je pa tako, da ena težava, ena molitev. Se pravi, en dan, ena težava. Takole gre. Enostavno spuhtijo težave. Zdaj vem, za vse tiste, ki že delate, kakšne svetlobne premike delate, kdor pa še ni začel delati, vas bom pa seveda spodbujala v okviru tele moje šole, da boste delali in vas bom spremljala, da boste dejansko naredili svoje premike. No, in to je pa zdaj iz knjige Misli moči. Danes delam red v svojem duhu, in pripravljam prostor za nove pozitivne misli. Danes delam prostor, da se zgodi nekaj novega v moji zavesti. Danes kreiram nekaj novega. V ponedeljek bomo začeli 2. januarja prav s tem, s kreiranjem novega leta. Tukaj je začetek. Začeli bomo s čarovnijami za vsak dan, se pravi tisto, kar potrebujete za zaščito svojega energetskega polja. Potem bomo prišli naprej. Tako da veselim se vsega tega. Vse to energijo, ki jo zdaj dajem v četrtkih v te webinarje, jih bom potem preusmerila v šolo. Seveda, vsi tisti, ki želite do teh vsebin priti, lahko vzamete knjige v roke, delate sami korake, ali pa
se pridružite in ste, postanete del te velike skupnosti, ki jo zdaj kreiram. Tako da ja, lejte, to je z moje strani za danes vse. Glede na to, da se ne slišimo več pred novim letom, vam želim lepo praznovanje, vse dobro, predvsem pa ja, srečno, zdravo in uspešno leto. Ampak v kar verjamem, če sami ne boste nič ne naredili, samo od sebe se ne bo spremenilo pač nič. Helen je vprašala, kako vem, kaj sem bila v prejšnjih življenjih, kako to ugotoviš? No, to se bomo učili v šoli, Helen, vi ste tako ali tako opisana. Dejansko, meni se je potem, ko sem sama odpustila ključnim faktorjem v mojem življenju, odprl kanal, da dejansko sem videla najprej pri sebi in zdaj vidim tudi pri drugih ljudeh. Verjamem, da ta kanal se lahko odpre pri vsakem. Ko počistimo tiste temeljne zadeve, ki nas vlečejo navzdol, dejansko se nam odpre kanal, da lahko beremo polja. To ni znanstvena fantastika, to ni jasnovidnost, jaz nisem nobena čira čara in tudi potem, kar učim, verjamem, da ne mislim, jaz stojim v tem svetu zelo trdno. Ne plovem tam gor nekje v neki fantastiki in tako naprej, ampak sem trdno z nogami na tleh. In verjamem, da s tem, da si trdno na tleh, lahko prideš do tega vedenja. V Sloveniji lahko najdete kar nekaj takih ljudi, ki razlagajo v nekih sferah in tako naprej. Vsak, ki vas nekaj uči, vas bo lahko naučil to, kar je sam predelal oziroma kar je sam. Tako da v glavnem, zato je tako pomembno, da Helen, lejte, vas bom, vi ste v šoli noter, boste videla, kako boste v tem letu, ki prihaja, prečistila to polje in verjamem, da se vam bo odprl kanal, preko katerega boste tudi sama lahko videla, kje je zataknjena energija. Prepustite se vodstvo vaših angelov, pa boste videli, da boste točno ta prave odgovore dobili. Tako da ja, Mojca, hvala tudi vam za vso energijo. Hvala vam za vse tole prisostvovanje, ker je obojestranska energija. V glavnem uživajte, predvsem imejte lepe praznike in poskrbite za sebe. Tako da, Silvana, hvala vam. V glavnem, naj vas spremlja Božji blagoslov in dovolite, da se v vašem življenju zgodi nekaj novega. Vi ste krmar vašega življenja in vi obračate, kam bo šlo vaše življenje z vašimi odločitvami. Vse dobro vam želim in jutro pa pošljem še na mail posnetek tega le webinarja. Upam, no, da se je snemal, če se pa ni, pa pol v tem primeru pa pač ga ne bom poslala. Tako da v vsakom primeru bodite lepo in uživajte vse dobro vam želim. Lahko noč.